To je prvi gost. Ne, to je šalca. Dansko? A ja, zdaj sem vse povedal. Najstarejša šalca. Ne, se vrejo. Ne, zdaj se pokvarjam. Ne, ne, pojdej. Pa ne, to je to. Ne, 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 vse si pokvarjam. Vse si pokvarjam. Prvi november. Ja, še to povej, ja. Vse povej. Vse naj povem? Ne, ne povej vsega. Orko je bil mali, enkrat, ne? No, gorobno, ne. Ok. Ampak je jo, res jo, ej. No, pa kaj ne moreš enkrat lape držati, pa te ne morem narediti, ne res. Se pomiril? Mhm. Okej. Okay.